v tem projektu My Story pa se mi zdi, da je vrednost tega ravno v tem prepletanju preteklega in seveda, če smem temu reči, opismenjevanje s najbolj sodobnim, to so pa zdaj te nove tehnologije, kjer pa so mladi vešči, mi pa počasni. In v tem projektu je bil ta preplet in Roka bom danes prosil za 5 minut, da me bo spet nekaj osvežil, tako kot mi je že, da bom majčkeno spet bolj pismen, recimo na Facebooku, čeprav nisem ne vem kako aktiven, ampak da kakšno novost dodam, zlasti za promocijo stvari, ki jih delam. In jaz sem čutil, zdaj tudi v tem programu My Story, da je bil pristen odnos. Veronika in vsi, ki ste bili tukajle, ste meni polepšali te trenutke. Resnično. In se mi zdi, da bi bilo treba to kar naprej negovati, pa ne samo na preteklih zgodbah, ampak tudi na sedanjosti. Da sem potem premišljala, ja pa zakaj se z mojimi otroki nisem nikoli o tem pogovarjala. In mi je nekako bilo žal, da nisem moji Špeli pa mojemu Mišu tukaj takega povedala. Lahko da sem, pa sem pozabila. Ampak takrat, ko sem se pa z vami pogovarjala, sem kaj jo pa povedala, jaz nisem več mojim otrokom o tem pripovedovala. In zdaj jih bom nekaj vprašala. Ampak vi znate intervencijo uporabljati od prej pa računalnika? Ja, preprosto znam vse, najbolj vsega še ne. Skype tudi imam, pa sem že šla na vaš tečaj, pa še kaj tudi se ne upam. Vse Skype je, Skype je. Ampak vsake jutro pa 3 pasjanse. Sodelovanje v vsakem primeru zelo smiselno, ker je to povezovanje starejših, mlajših, ima vedno svoje smiselne niti, ki se potegnejo skozi življenje. Mlajši včasih ne morajo razumeti časa po vojni, ki je bil obup v bistvu. Ničesar ni bilo. In če se da od tega kaj približati mladim, izključno zato, da bi spoštovali to, kar imajo. Vsak čas ima svoja pravila igre. In mladi se pač vklapljate v ta čas, kar je prav, mi pa nekako težko izklapljamo tisto starost. Mislim, to sploh ni vprašanje, ali je smiselno ali ni, vsekakor je zelo koristno, da se dogajajo take zadeve, da se povezujejo generacije med seboj. No, in to sodelovanje v mednarodnem projektu My Story, moja zgodba, se mi zdi, da je tudi zelo pomembno za našo državo in tudi za vse udeležence, ki so sodelovali v tem projektu. Morda smo se v začetku malce spraševali, kako bo to, kako bomo to speljali, kako se bomo vključili v ta projekt, da bomo zadovoljili vse tiste zahteve, ki so pač v njem bile. Na koncu pa ugotavljamo, da je bilo lepo, da smo sodelovali in da smo zadovoljni tudi z našimi rezultati.